nami. Da smo prišli ven iz tega pragozda, katerega vsak dan zalivajo, zjutraj in zvečer. Evo, vse do višine teh bregov je vsak dan zalito v vodi. Plava, to so kot take parcele, omejeno. Na njihovo dvorišče prišli. Naš postrežejo. O, frišne banane. Ko bubregi uživamo. Košen list velik. Kje imaš pa banane, Breda? Ja. Še ravno kar na drevesu. In še malo pa v usti. Pa že v usti. Listi, kakšni ogromni so. Se lahko skriješ potem. Banane pa manjše, ali dobre. Ste še? Poslije 10. bi počeli izbijati. Ove su više Da, sočni je bolje. A kleli skozi bomo nalazili. Ja, rogre, sem boljši tle. Dalje, sem boljši tle. A so tam? Moška, di šišo. Mandarine, ja. To bi rekel, tako male banane, da postoji. Pred njihovimi hišami smo se nažrli banan. Zdaj pa gremo naprej. O, lepo v senci, pivo, vidiš, malo si kurijo. Kurijo. In čuvajo na sad banan. Mi gremo pa do konca. Ovo so bile ovo dolge. Te palmini listi so res krasni, oziroma tile banane. A avokado nemaju ovdje, jel da? Je, avokado. Ne, avokado ne. Ne. Prava papaja. Evo kako velika papaja je. Zanimive liste, velike. Evo iz lesa palem narejena gajbica za banane. Točno taka, kot je pred 4000 leti v piramidah ob faraonih narisana. Kaj? Pojeli smo banane. Že si gremo na mis snega. Hodimo tudi skozi nasad pomaranče, ne par je še ne obranih. Mama vidi bananin cvijet. Kar? Prendi dopo noi mandarini. Ma to kar nekla voda. E, ovo je tako dišijo. Ja, to je gnoj. Pede na mandarine. Škod dišijo. Iz drevesa. Pri nas nikoli toliko dišijo. Ne, smo škodilov, ne, pa čist nizek je bil. Pa so pa to uredili, pa je hotel gor. Zdaj imajo pa pred hotelom en bazenček, pa so imeli dva krokodila. Pa je imela en en umrl, tako da je še en reve, tako bolj majčkan. Kako se s ovim Egipčani ima, da preživi? Kako dele so pojeli. E, gledajte, tam ima pa sladkorni trg. A tukaj je tukaj noter. Tu je dobro to. To ima pa večji sladkorni trg. To bo pa še boljše, ko ostalo. Kaj? Je dobro, Breda? Boljše kot banane, a? Najbolj kot boje. Brigita, a kle se pride, moramo nazaj? Se tako obrn, da ško je boljše. Še malo bolj ti je obrn glavo. Pred soncu, no? No, da vidimo, da vidimo, kaj bo še slike. Kako pa zdaj to? Noč noče. Prinesel banan in cvet možaka.
Milan? Bom. Čudovita. Kupili smo Horusa in kaj pomeni ta kapa gor, smo že rekli dvojna? To je zgornji pa spodnji Egipt. Ja, dvojna krona. Krona gornjega Egipta pa krona gornjega Egipta. Horus, kaj je že ta bog? To je bil sokolji bog, v bistvu sončni, glavni bog v Etfu. To je umazano, ne? Spomin na Etfu, vidiš. Glavni bog v Etfu. To je nikom. Vse, kar je v Lognici razstavljeno v muzeju, so pa tako ohranjene barvene in poslikave na steno. Glejte, na desni strani, tole je sezam, tele snopi. Sezam pridelajo precej, precej ga tudi uporabljamo. Uporabljajo sta pa mimo nova kolosa. In sicer tukaj zadaj se je raztezal največji nagrobni tempelj, ki je bil nagrobni tempelj Amenofisa III. Gradil Luksor tempelj in od tega templja ni ostalo praktično ničesar. To je bilo iz časa 18. dinastije. Tole je bil pa glavni vhod v tempelj in tale velika dva Memnonova kipa sta sedela v vhodu. No, potem so pa Grki spletli zgodbico, da sta to Memnonova kolosa, zaradi tega, ker faraon Memnon je bil faraon iz prve dinastije in je padel v bojih pri Troji. In rekli so, da ko je padel, se je njegova duša naselila potem v desnega izmed obeh teh velikanov in je potem pela, ne, vsako jutro. Vsako jutro je kip škripal, če je veter pihal, je šutulo, zaradi tega, ker je imel desni precej veliko razpoko čez cele prsi. Smo na zahodnem bregu. Na zahodnem bregu ni dobenih naselij, zato ker je bil to breg, na kamer so hodili pokopavati mrtve. Je tako? A ti si tudi tukaj. No, ostalo smo pa čuli, ki je rekla vodička o Memnonovih kolosih, kako so škripali in peli to kamne, ki se je ohlajalo in se grevalo. No, tukaj je pol ta, tam zadej je pol ta dolina kraljev, njihova grobnica. Ten gor bi bilo fino, a po tisti potki. Ja. Turistični naval je pa velik. Danes na Silvestrovo zinorimo, slikamo, letimo od kamna do kamna. Najbolj preslikani objekti na zemeljski obli. Spet te prizori. Lepo ponižno kraljice. Gremo še mi naprej. Naslon je v dolini Deir el-Bahari, pravimo. Naslon je na živo skalo v ozadju. Dolina je precej zaprta, izredno akustična, zato tudi vsako leto oktobra uprizorijo opero Aido, tempelj je pa kulisa. Tam na levi strani vidite samostan, ki se imenuje el-Bahari, to je bil koptski samostan in pa njem je dobila dolina svoje ime. Grobnica pri grobnici. Tle se odpira avenija proti templu. Še deleč imamo do nje. Bolj revni sloji so si pa v te lukne delali grobnice, kar tako v hrivo. Ostali so si pa celi temple postavljali. Tam tempelj je bil cel zasud, ki je bil izdelan. In dolg časa so ga iskali. Potem so ti domačini, ki so zaklade iz te doline prodajali, so pokazali vladi egiptovski, kje so te grobnice, katere so ropali in prodajali turistom. Tako da je polno zaklado iz tega področja po celem svetu. Ta grobnica je pa najbolj ohranjena od vseh, ker je bila do 100 let nazaj zasuta. Demo živo, ženske, no? Živo, živo. Se gremo živo. Gremo, tečemo, nagle nas čaka. Da se nas dobimo jaja, evo. Jaja, sem mislila, da se to ni jutro. Se naša, da se to vrma, bom?
daljne, ko je ono obzidje, se je v bistvu začel ta kompleks templa kraljica Pačusu. In pa so bila spred vrtovi, pa jezera, pa drevoredi, pa Leja Spin, pa kupi, pa tkot templa. Tempel je imel tri terase, ta zgornja terasa, ker ne moramo še gor, ki še ni rekonstruirana, je pa bila pokrita s piramido spred. No in, nam je obrobčo pogleda, ne vidite, da imajo ogromno materijala, ko so ga odkopali, pa ne vejo čisto točno, kam bi ga dali. Zaradi tega, ker je problem, ker sta zdaj tukaj skupaj dva templa, ne? To je tempel kraljice Hatshepsut, tam na zraven, tempel, ki ga rekonstruirajo, je pa tempel faraona Mentuhotepa. Faraon Mentuhotepa umira, ne? Kot drugo se je zanudino, ki se uporabljali v templi, ki so šegani kobila, kot trešnji pomembna zadeva bil res. Kot je narejeno v mehko komet, so delali odtise. Tukaj se je pravna ena lepa podoba, ki se hače v kraji doline, ne? In jo vidite tlele gor, gledajte jo, kot krava, ima sončni disk med rogovi na tej strani, ne? In seveda faraoni so na vsak način so čim več kot tukaj. Malo svetišče posveteno bogini Hatshepsut. So bogovi in so s tem dokazovali, da so pol bogovi. Recimo lahko vidimo na nasprotne steni. Vidite spet boginjo Hatshepsut kot kravo, spod pa kraljico Hatshepsut, ki pije njeno mleko. In s tem dobiva to božansko stvenje, ko boginja postala ne faraonka. Edine podobe prikazane frontalno na teh stebrih. Iz tega svetišča so naprej odkopali, pa niso nič našli noter, ne? Ampak so lepi prostori, posvečeni prostori, tako v barvah, tako kot je bilo takrat. Disk, ki obe kobre čuvajo, z obeh strani. Kraljica Hatshepsut je vladala kot moški, tukaj z vladarskimi simboli narisana. Zdaj, tega templja so povstanki še starejšega, še 500 let starejšega templja, ki je sedaj v rekonstrukciji in ga odkopujejo daleč noter v hrib. UNESCO. Ja. Nadnarodne. Ja, ženske si lepe kraje zbere za nagrobne spomenike. Hatshepsut. Adio. Veličastna okolica templja. Na 16 pa na 60 let. Ja, pride isto. Aha, gledaj, to je lep motivček. Sem on meni tako nazmer, ne? Hatshepsut. Lahko jaz kar po svoje naredim to, ali kaj? Kakšne kamne lepe. Ja, pol ti v tem ekvivalentu lahko premikaš gor ali dol, odvisno kaj hočeš od posnetka narediti. Ja, tle se pa enamo še skrivat tle zade. Evo, z naravno klima komoro. Peljemo se v dolino kraljev. To je vadi, te doline so vadi, ne? Ja, suhe doline. Po hmalu? Z malimi vlaki se bomo peljali v dolino kraljev.
posebna trikotna dolina zadaj za temi hribi. Pa gremo. V čudežno dolino, zaklade Egipta, grobnice kraljev gledati. Ena je tudi Tutankamonova, ki se je odkrili na zadnje, neizropano. Pa smo prispeli. No, danes, evo, so se kuhari posebno pripravili in uredili. Evo, specialna rolada na mazi v obliki ribe, sire, paradajzi. In kuhna lepo laufa, lepo laufa. Lepo laufa, že nosijo ven. Evo, koki, pridni, evo, super, super. Good, good, very good. Evo, iz buče in iz papaje, kaj so naredili. Ena bučka. Thank you.
Ladje so vse trobile za polnoč, mi smo popili šampanjc in zdaj novim dogodinščinam naproti. Zgodaj zjutraj, ura je 6:30. Novo leto, novo tisočletje. Zapuščamo križarjenje po Nilu in letimo iz Luksorja v Kairo. Lep dan nas čaka danes. Izkrcavanje. Kordiši grejo na gornji vrh. Na gornji vrh, ja. Ja. Spak.
Potujemo. Mister, egiptovski potovalni urad nas pozdravlja. Evo. Zaprt ga je bulje. Sonce vstaja nad Luksorsko ravnico. Še malo pa letališče. Ker imate tudi svoj sistem, sploh tele policajke pregledujejo prtljago. Ja, ja, sej. Ne, veš, da je tle si postavljena, da pa jaz to sem, veš. Kratina, pa to raportom od nas. Airbus, te velik, 300, breda, kuku, krcavanje. Ja, super, da se tam prišel. Adio Luxor, adio tebe, adio zgornji Egipt in spodna Nubija. Lepo smo se imeli, gremo v prestolnico, Kairo. Tudi tle so vojaški objekti, letimo z Airbusom A300 za 600 potnikov. Adjust the headband to ensure your mask fits securely on. Pasmo v Kairo. Velikem 16-milijonskem mestu. Zunanja temperatura je 14 stopinj Celzija. Nad mestom so meglice, smog malo. Še v vrsta se poravnamo, je in evo nas. A, prispeli smo, jutri pa ne bomo videli več tega prizora, oziroma bo noč, ko bomo šli proti Budimpešti. Evo, egipčanska zastava, egiptovska. Vesta, no, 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 no. Pomenik enakosti. Čano je egipčan. Življenje v Kairu. Evo, kot pravi Nina. Spontana. Egipta so večinoma krožna. Obiskali smo tudi Memphis, kjer smo si ogledali drugo največjo sfingo v Egiptu, alabastrno sfingo iz obdobja Ramsesa II. Okrog 1300 let pred našim štetjem. Fini nasad datonovih palem. Pa priročna trgovina. Ob cesti. Vodička in Neri iz Istre sta šle pomalo priboljška. Z nami, ampak mi smo povedali poleg tega še grobnice, tako da bomo šli zdaj najprej gledati grobnico Ptahotepa. Zdaj pa malo poslušte nam, prosim. Notri v grobnicah, če hočete fotografirati, je spet treba imeti karto za fotoaparat, ki jo pred grobnico Ptahotepa prodajajo. So sam piramide, te je velika grobnica najbogatejša, ampak je bilo to pokopališče za vse. In to vaš čas, ne, spes.
za tisočletja. Vete, dateljnove palme, kak lep pogled dol. Število dateljnovih palm se meri, torej se vrednoti vrednost oaze. To je največje bogatstvo ljudi, ki živijo v puščavi. Katera leta so to? Džoserjeva piramida je 2800 pred našim. 108, ne, sem spadajo v tele piramide, ki so že napol podrte. Tukaj na desni strani vidite eno, tule pred nami skete, na levi strani ena manjša. So sam še kupite kamnov, ne, ki so podrte velikih, je pa verjetno še zasutih teh manjših piramid. Pa so lih tako šli v njih? Ja, ja, ravno tako ne so, da, in noter s tem, da so tudi neki manjši pa majhni prostori, ne, to, da je sarkofag noter. No, mlajše so. Paskeruka imamo safari. Vredo je to. Vredo, tudi da. Jo, podpišem za tako. Vsi bomo šli okrog tele Džoserjeve naokoli, ne? E, to bi se jaz vozil, vidiš. Mesec, en mesec se potakem le. S svojim avtem, ja. Jaz bi pa z džipom za tamo šla, Mila. Ja, kar v redu, da bi prah, da bi prah požirala. Ja, na desni strani, tiste v zadju, so pa apusir. Tukaj je v dolžini 80 km so tukaj piramide na zahodnem bregu, tako da so tudi severno od Giza in pa tukaj južno od Giza do Dahšulja. No, pa gremo. Maybe later after Kamel, ok? Pa gremo v grobnico. Did you price it? This is alabast. Yeah. But this is onyx. What is price? How much? A to ni tista, ki, ja, zdaj sem se zmotil. To ni tista, te najboljši. Ja, sakara piše, da, sakara. No, gledajte, grobnica, torej prostor, kjer je bil spravljen sarkofag, je bil vedno pod nivojem zemlje, pravi tukaj vzpodi. Potem, ko ta mastaba, ki so si jo potem postavljali, imamo v bistvu spomenik, ne, imamo zalej. In premožnejši je bil, večjo mastabo si je postavil, najlepše okrašeno. No in pogledali bomo grobnico, visokega svečenika, glavnega svečenika v Memphisu. Ta hotel mu je bilo ime iz pete dinastije, tam okrog leta 2400 pred našim štetjem. Tako kot ostale grobnice, ne, tudi mastabe nikoli niso bile dokončane, ne, da je zmeri smrt presenetla. Bile so pa podobno grajene, ne, kakor templje, ne, vedno en tak odprt prostor, odprto dvorišče, mu navadijo danes kolonado, potem pa več notranjih prostorov, tudi stebrno dvorano. Gremo pogledati. Onyx, ne? And this is alabaster. Ja. Here are your onyx. This is all different. All different. You say all the colors. Spet handlamo, breda, se spet zanima. O onyxa nimaš nič, ne? Same, this one. Same. Onyx, same. No, iz te grobnice, 4000 let stare, najstarejše. Pa se nam prikaže Žoharjeva stopničasta piramida. Čudovita. Potem so se vsi ostali faraoni zgledovali. Zdaj se bo zmoral prenašal.
Ne, če bi rada jahala. Alabaster sva najdla. Preko prave puščave gremo do kavarne in od tam zopet. Tle na vsakem kraju so zgodovinske zadeve, na vsakem koraku. Lelelelele, kaj so tle odkopali. Zgodovina. Pravi puščavi, napihano od vetra. No, mi ne bomo ogladnili in se sušili do kavarne. Tudi je ponudba kamel. Aha, pa gre spet k drugim turistom. Mi smo po strani, pa peš, preko puščave, peš. Aha, vode, vode. Poglej, dokler ni pusa, zdaj pa ne bomo. Vode. Vode. O, že slišiva ptiče petje, bomo preživeli, Fata Morgana se kaže. O, to je pa naša vodička. Vozi grob. Karavana gre do grobnice. Lepo počasi, karavana čez puščavo. In se spustijo pol udaljavo. V daljavi se vidi Kajero. No, tate pa za šest pila. A, koliko? Šest. Zdaj pa šest. Ne, z gliho je najprej reče deset. Tukaj pa so na koncu rodovitne zemlje. Se takoj začne sveto ozemlje z piramidami. Evo, kot iz neba poniknejo tri piramide. To so druge grobnice tudi tukaj. Vse preluknjeno. Evo, to Marko tu paše. Kokam, da kam bila kaham. Yes. Okay, kam po. Yes. Na kadar. Dolge sence so že. Ko so dolge sence. So že prišle. No, iz tega parkirišča z prijaznimi, a vseeno malo usiljivimi Arabci, ne? Gremo, o, ta je pa lepa, že se gor. Prej da delaj kakšne slike. Niste, vi ste lahko. Ja. Hvala. No, vstopamo v grobnico, Tijevo grobnico, peta dinastija, 2400 let pred Kristusom. In ima cel ta zvrt prostor še ohranje kompletno kolonado grob in tudi originalnosti. Tudi, če pa je plavon, pod kamera, fedil.
sam jašek dol, ne, po katerem so spustili sarkofag, ko je umrl, medtem ko so bili so zanadili, zato da gremo mi dol, ne. Zdaj pa sam lukna, ne. Tako da se da vidi tudi ta podzemni del. Včasih so bile to družinske grobnice, tako da dol boste videli, bil prostor za tri, ne. Še za ženo, pa za sina. Še sem kukaj. Pa smo v družinski grobnici. Ta saj ni tako topla, ko vne. Aha, to je predprostor. Še naprej. Pa sveti prostor. O, ma to je orang sarkofag. Ne. A što je to? Jaz lahko se fakto ližem. Ja, da provalo. Traju, traj, ne? To, kar čujete v zadnju tega posnetka, je zajebancija naše grupe. Ki imamo že mrličo in svečenikov že poln. Razumno zgodovine. Ja. Gde upali breda še tukaj? Praga, ta zada svečenikov. Na dve se bo lahko slika. Pa iz groba naprej. Prizori z vsakodnevnega življenja. Tudi žito spravljajo s takimi istimi, zbilami, lesenimi, ko imajo pa nas. To pa nas je
posledica neobrtniki. Če pa tle laža, ne, je vroča, potem jo da oven in tudi jo potem okrivi. Ne, pa prav tak model, da potem zakrivi. Se pravi, turkovačnica, ne, če tako rečem. Tukaj gor spet ne, nizajska delavnica, ki ima je trap, ki nas da obdelujejo, ne, da ga suji obdeluje, da ga žara na pol. Skratka, na koncu bodo izdelali postvo. Postvo z levojimi nogami. No, pa Greta. Ma so zvite ko rabci, daj. Je piramida, ki jo je zgradil Inhotep. Piramide, prihajamo, ki je stara 2800 let pred Kristusem je bila zgrajena, to je 4800 let, klepamo velikemu svetišču. Super, kar si boste pogledali na naši poti. In sicer, kot sem že rekla, ne, faraon Djoser je bil faraon tretje dinastije, čisto na začetku, tam nekje okrog leta 2800 pred našim štetjem. V njegovem času je živel Inhotep, katerem so to pogledali v Tumombo, tisti, ki jih je naučil vsega zdravilstva in je bil zaščitnik zdravnikov, ne zdraviteljev. Poleg tega je bil tudi astronom, matematik, arhitekt, gradbenik in tale plec skupaj s piramido je pravzaprav on zgradil faraonu Djoserju. No in če zdaj mečkem primere, da recimo, ko smo prvi dan gledali granitni tempelj tam pod piramido v Gizi, pa tole nekaj še 200 let starejše od tistega, je bistvena razlika, ne, s kako natančnostjo, ne, in s kakih majhnih enot v bistvu je bilo to zgrajeno, ne, s tem, da je tudi vertikalno povezava, ne, z manjšimi kamni notar, pa potem tudi oblika narejena, ne, se že ponavlja en tak pozorc na obzidju, pa v primerjavi, ne, tistega potem granitnega templja, ki pa čist nekaj drugega, ne. Pa potem, če primerjate grško gradnjo, ko smo templje gledali, ne, mislim tako, da je ena taka tendenca na zadovanje, so pa jih nekaj zadovanje. No, drugač pa je bilo to zdeno iz tega mehkega peščenjaka in to je peščenjak obdelan na novo, potem je čist bel, ne. In približno tako obzidje je verjetno imel tudi Memphis, ne, samo mesto, ki je bil tukaj dol, tam je dol, ki se začne ta zeleno področje in iz Memphisa tudi tukaj gor je potekala ta pot, ne, 2 km dolga, ki je sploh danes spet. Do vhoda na Poljano mrtvih. Poleg tega, da je bilo ne, Poljana mrtvih, pa so ta prostor v Sakari uporabljali tudi za Sephet. Sephet je bil v bistvu praznik kronanja. In faraone so kronali tu, v Memphisu. In ta praznik kronanja oziroma ponovno kronanje se je moralo ponoviti vsakih 30 let. Če pa faraon hotel imeti več praznikov, pa če je državi dobro šlo, so pa še bolj pogosto obnavljali potem ta praznik. No in zato je tudi ta vhod posebej lepo narejen, zdaj bomo šli noter, se lahko gremo. Kar te plavamo? Daj malo svoj, daj mi kaj, malo daj vse je bilo. Gracias.
listina pa steber, ne, ker sicer stari Egipčani niso uporabljali. Tem, če pogledate stebre, ne, ko so natančno izdelali na obliki palmovih dreves s temi dolbinami. In v vsaki tej niši med dvema stebroma je stavki ene palmi dolbini oziroma voda. Zdaj smo naredili del 42 rožij, 42 krajin, tudi ki so bili predstavniki, ki so mači prebogov vsake pokrajine. In ko je šel faraon Hufvud, so ga ti na praznik Hepset, ne, na praznik Zonarja, so ga ti do krajini bogovi potem simbolično spet potrebili na svojega faraona. To je zadnja stvar. Prosim, ja. Ja, Tell the people that will come and enjoy the supper. Ticket for you? Yeah. Ooh, Pač hotim hotep si zgraditi, ne jim hotep, Joseph, da si je pač hotel zgraditi grobnico, ne, tako kot so jih do takrat gradili, to se pravi mastabo, ne, grobnico pod zemljo, pa ta spomenik v obliki mastabe gor, ampak da je hotel nekaj bolj veličastnega, ne, in da je potem ena teorija pravi, da ima piramida za to 6 stopnic, ne, ker jo je povečval sproti, zato da jo je videl iz svoje palače iz Memfisa, ne, ni bila na začetku dosti visoka, mogoče res, ne. Drugače pa piramida, sami notranjost je čist polna, ne, enostavno ena gora kamenja, kar je nad zemljo in je polna, ne, enostavno samo zložena, medtem ko vsi prostori, ne, grobnice in vse je pa pod nivojem zemlje, pa not skopano, ne. Tako da je bil še vedno ta sistema stave, ne, to pod zemljo, to pa sam pokrov potem gor, spomenik, ne. Ni pa bila taka, ne, ampak je bila lepo obdana, tako spatnice tam so renovirajo, ne, obnavljajo to oblogo, tako da je bila s takimi glatskimi opekami, ne, oziroma temi kamni obdana in je bila ostra robave imela, ne, prav orni stopničasta piramida, ne, ne, tako kot zdaj, ko ne pol podrgam, kaj so vrsta kakšne. Piramida je bila vse tako gladko obdana, kot kar se tle spode zdaj restaurira. Usporedno vodita v dve grobnici. Tale jašek prvi, ne, to je tukaj. Enostavno jašek, ne, na spodi je pa potem dvorana, kjer je stal sarkofag. Tudi normalno je bilo, ne, tukaj, da smo par pač jašek pa po njem potem spustili sarkofag. No, medtem ko ta drug jašek ima pa potem precej razvojeno pa zakomplicirano notranjost, tako da ima hodnike v dveh nivojih. Kukar lažno, ne, vidik pa dvorano, potem pa še en labirint dol. Ampak res labirint, ker tukaj je vzpod je pa tloris, ne. Ampak se še sam ta zgorni del vidi, drugače še na to stran, ne. Cel labirint hodnikov pa vse dol, ne. Sam grozljivka. So vidi plasti zemlja, tudi. Pa to ne moš včasih zavidati. Šla se delo, se zapisamo. Šla se delo, ne. Unasova piramida iz 5. dinastije so najdeli knjigo mrtvih. Snofarjeva piramida. Ta je zlomljena in ta je druga. Po 80 metrov visoke. To je dahško kopališče, ne, tako da to je ogromno tega. Tista razpoka, tamo dolga, ki je pa od potresa, ki je bil v prvem stoletju.
Ona prav ta kar skoka, gre skozi dol. Pa so pa grki gor česlo, spet grobnica postavlja. Tista temeljna sredini luknja grobnica. Dante je. Pa in mastabe iz vseh stoletij. Potresna razpoka iz prvega stoletja našega štetja, ki je naredila tole dolino in uničila precej spomenikov. Policija nas že preganja. Je že ura toliko. 1. januar, zadnji izlet z A&B agencijo v tej rundi. V kratkih rokavih, ukrcamo se, še večerja. Razlaga, kako aktivna ženska je ona. Čave pa takoj po oazo. Kateri paljamo? Mate, date me to paljamo. To je življenje. Oaza je točno sreda, koliko je, pa paljamo. Pripeljali smo se do šole Tepihov. Tukaj vozlajo otroci, ker imajo manjše prste, vse vrste Tepihov. Zgoraj 8x8 vozlov na centimeter, iz svile, iz volne, vsega, kar hočeš. No, gledajte. Gledajte. Tale je svilen, tudi vidite, da ima čist tanko ljudjevenitko, ne? Uporabljajo svila, je barvana z naravnimi barvami in delajo po vzorcu. Vzorcu, ki ga imajo takole na svilju, ki si ga zapomnejo, ne? Ki se vzorc potem ponavlja. Tako da svilenje tebi ima... pa okrog, pa druzga, pa dol, ne? Tegna je podrežen. Krok, krok ta druzga, tegne, odreže, ne? Se so pa hitri. To so otroci, ker imajo tako pejne prste, ne? So veliko bolj spredni. In od jura leta začijo otroci. Odlični so. Polneni tepi, zame dve pa dve nitke. Aha, drugače. Školi, pride pa poreže, ja. In to ima ene tako žiletko, ne? Tole to reže. Ne, navadne škarje ima. Ne, tole je, tele nima škarje. A ja, to, kaj da reže. Ja, vem, pa baš kaj. That's one season. To je vrke, da smo formitele skupi kdo mas. En mesec da približno, ne? Ne, moskaj, ne, moskaj. Baš jaz sem tako, ne? Ampak kaj bi kaj ima sreč, ali je mas? In potem on sam dela, ne? To je pa tkanje, gledajte. Zdaj pa gledajte, kak Tepih dela. Nima pa nobene skice, nobene predloge, on dela po čisti svoje lastne podrešnje. On sproti kri. On je v bistvu umetnik. To je tako stikarno. Vidite še tke zrame. Kombinira barve, ne kako kupitva. Kombinira barve in si izmišljuje sproti motiv. S tem, da dela tako in tako. Ena, ja. Isto stvar pa ti barve. Zamena tako, da je na vreku radije. Tako da v bistvu s celim telesom dela. Roge, roke, sljuda glava. Ker predvsem glava. Imaš smisla, da boš lahko delaš. Ta možakar spode je naredil cel ta tempelj. Pazil je tudi na senčenje. Izvolne je, ne? Tukaj, ja. Ja. Različne globine senc. 13 tisoč funtov. Na koncu to ni nič.
O, zdaj pa prijemo to dvorano, prodajalno tepi. Evo, kako živi ta tepi? Se spremeni, ne upada svetlobe. On bi mi rad ugodno cijeno ponudo si se. Nima potoka. Kar se ti srce poželi. Cele stenske umetnine. Prihod v staro mesto. A, dober, ja. Ribe v Rdečem morju. Dosti je tepihov. Končujemo s tepihi.